Družina Ogrizek doma v mali rudnici nad Podčetrtkom ima zares smisel za živali. Na kmetiji, ali kot sami pravijo na ranču, so rodili pravi raj za lame, ponje in koze. Vse živali so zelo dobro socializirane. Na ranču se dobro počutijo in so vajene ljudi. Vse živalske vrste na ranču imajo svoj smisel. Poniji so namenjeni oddajanju za turistično ježo, lame so lepo vzgojene in primerne za prenos tovora na trekingih in prerejo posebno fine volne, iz katere sami pletajo nogavice, koze pa molzejo in iz mleka izdelujejo tudi domačo kozmetiko. Jaz sem Gregor, moj konjiček je Oliver, nahajamo se na Pony Ranču Ogrizek, to je v kraju Podčetrtek, 15 let se že nekje ukvarjamo z Pony Rančom. Na samem ranču se suče nekje okoli 50 glav živali. Prvotno se pa ukvarjamo največ z vzrejo in z turističnim jahanjem ponijo. Na pašniku, kjer so se nam pridružile tudi druge živali, kot so lame, kozice. Lame, drugače smo vzreditelji lam, imamo jih nekje na kmetiji, se nam suče številčno okoli 16 komadov. Uporabljamo jih tudi za trekinge, za turistično popestritev. Uporabljamo tudi njihovo volno, saj je druga najbolj kvalitetna volna in zaštrikamo nogavice. Lame so drugače nekonfliktne živali, zelo umirjene in vplivajo na človeka zelo pomirjajoče. Tako da jih tudi uporabljajo nekateri za terapevtske namene. Lame poprečno živijo nekje 22 let v ujetništvu. Pri nas na samem ranču je samo eden samec, druga so vse samice. Smo vzreditelji in mladiče vse prodamo nekje pri 6 mesecih starosti. Ko si boste zaželeli pogled iz konjskega sedla na lame, ne bo potrebno oditi v Južno Ameriko. Ostanite doma v Sloveniji in obiščete ranč Ogrizek.